Ker mi travnih konc konca skoraj več prinese, kot pa če bi imel nezatravljeno. Ne? Zdaj recimo snegrat nabral. Ne? Nekaj je, ne? Pravi, kaj je tvoj problem s tem nasadom? Pa, načeloma problema ni, ni pa tudi prihodkov dobenih, ne? Se pravi, nek mrtvi kapital. Ja, vložka letnega ni mal, ne? Če hočeš to tretirati po pravilih društva, recimo, ja. Se more, to v bistvu sploh ne bi smel biti zatravljeno, ne? Okay. Ker imaš dve vrsti nasada, eni so zatravljeni, eni so, bom rekel, goli. Aha. Tam je predvsem ta kan, ko dost požge, bom rekel. Kan je gnojilo? Kan je gnojilo, ja. To je umetno gnojilo, no, na bazi dušika. In to požge in potem je to treba tretirati tako ali pa drugačno. Fajn je, da imaš ko neko zemljo, ko neko zbito zemljo. Se ti pravi, po pravili bi to moglo biti vmes golo? Ja, vse, vse, cel, cela parcela je gola. Se pravi... Vene trave ni. Oh, shit, ja. Okay. To se je... pravi, ti mečeš potem to gnojilo po celi površini? Ja, po gnojilo, ampak tudi je, da ti plitko frezaš, ne? Ja, ja. Frezajo zaradi škodljivcev, ki so v zemlji, ne? Predvsem kak lešnikar zna biti problematičen. To na pomlad zdaj bi se moglo, ja. To se plitko freza. Ali se mulči, ali se gnoji, ali se karkoli, dejansko zatravljen, to ne bi smel biti, no. Pa po izkušnjah, ko jih do zdaj imaš, se ti to zdi smiselno? Tako tok dela vlagati, glede na to, da... Težko rečem, mogoče bojo kaki strokovnjaki tukaj več povedali, ampak definitivno imajo več prihodka iz tega naslova, ko pa jih imam jaz, no. Ker mogoče to delajo, no. E, sam se ti ne zdi, da imajo tudi ful večje stroške? Sigurno. Ne, definitivno. Mislim, sploh tak, če gledaš v prvih letih, a ne? Milijon procentov. Drevo je umrl, ne? Pa sploh ne vem zakaj. Lahko, da je fitoplazma. Fitoplazma jih pa muči zaradi nekih sokov. Mhm. Pride, ne vem točno na kak način, ampak te sokove življenjske jih posrka in jih ubije. Ja, to je realnost, ja, da grmi umrejo. Ja, se odpada tudi... letnega sigurno kakaj 10 dreves na leto. Pa to so ti tudi rekli, tako tudi če bi, tudi če bi vse delo popravili, bi je tako... Ja, za določene škodljivce, recimo lešnikar, ga je kar težko ven iztrebiti, pa dost nekih kemije se uporablja. Kar se pa te fitoplazme tiče, pa še sami ne vejo. Načelno bi se mogel to ven dati, zažgati, pa dati v bistvu tudi na analizo, no. Dost treba delati, no. Če hočeš imeti neko pridelavo tukaj. Je treba dost delati. Pa dost vlaga. Se pravi, še ti, ko, si, ko nisi šel čist po pravilih, pa z vsemi temi vložki, pa to, pa gnojem umetnim, ja. Še s tem, še tako po naravnih načelih si imel neke, kako bi rekel, dost dela, ja. Pa fulenga fizičnega dela, pa stroško. Sigurno, recimo jaz tudi, mene muči, da nimaš mehanizacije, to je nek predpogoj, ne? Sploh za take površine. Rabiš nek ali sadjarski traktor, rabil bi se mulčer, rabil se mogoče kaka freza posebna za to. Trosilec umetnega gnoja, tu je velik izpad, ne. To moraš potem vse računati ali plačati ali dobiti na drug način, da si sposodil ali kakokoli. Pol se, jaz se recimo zdaj tukaj mulčim, pustim travnik, no. Ker mi travnik konc konca skoraj več prinese, kot pa če bi imel nezatravljeno, ne. Zdaj recimo snegrat nabral, ne. Nekaj je, ne. Snegrat je že raste. Ja, meni je to zanimivo, ne, da ko se ljudje lotijo teh nasadov, ja. Je ful ta mentaliteta, ko vse moraš delati. A veš, namesto, da bi v bistvu naravi prepustili neke naravne cikle, pa dejansko imeli nič stroško s tem, razen tega, da ti nabavi sadike pa posadiš, a ne? Se bo pravico, ja, zadnje dve leti že jaz nekako uveljavljam to filozofijo, ne? In to je recimo rezultat, ne? Zadeva raste, ne? Pustiš ja. Naravi, da dela svoje. Mogoče določene zaradi samega lažjega, potem kasnejšega tretiranja, moraš tole malo obdelati, ne, tole, tole se načeloma lahko jih podaš kot sadike ali pa jih potem izrežeš ven, ne. Ledino je nekako treba urediti, no, fajn je, okay. Se pol ne zaraste, no, to je edino.
Se pravi, bi lahko zdaj začel razmišljati oziroma delovati še bolj v tej smeri, da se enkrat na leto samo pokusi umestne linije, se pravi samo umestne prostore, med linijami pa se v liniji pusti tako kot je. Lahko, mislim, to je že, dve leti je sigurno že tako. Ker od samega štarta, tako sem rekel, Kupra Vlao je bil edini špric gor, to je baker. Ostalo pa nič, tudi lešnikarja sem pustil. Ja. Pa moram reči, da lešnikarja imam relativno malo tukaj. No. Tako da to je dobra stvar. Velike recimo srne uničijo, pridejo noter. Čeprav imamo ugrajeno zadevo, ampak najdejo lukno, pa pridejo pa lomijo veje. No. Okay. Liste tudi potem te mlade rade pojejo. Zajce sem že imel noter, ampak niso tako škodljivi. Ker to se ne smeš bat, oziroma, a veš, ljudje, ko več delajo, pa še več teh pravil upoštevajo, imajo pa še ful večje stroške in... Zelo veliki stroški so lahko, ne? In to se ti ne splača, le, ne splača se ti. Ne, troško na letni ravni je sigurno par tisoč evrov, no, lahko. Zdaj, če si ti, pa če pa je lešnik, ko ti tudi prodaš, računaš, da je kila lešnikov luščenih pa sušenih, ne vem, poprečje nekje 15 plus evrov po kili, ne? Dve leti nazaj, ko smo pa imeli prvi donos, je bilo pa okrog 30 kil čistih, suhih, uluščenih. Ampak definitivno ne dovolj, da bi se lahko s tem živelo. Tudi v bistvu stroško pokrivno. Tako da iz tega vidika, kaj praviš, da pustiš naravi bivati po njenih zakonih, je to čist pije vodo, bom rekel. No. In jaz sem tako rekel, da tukaj dve leti, zdaj zadnje dve leti nismo nič posebej tretirali, sam kosil smo. Enkrat, mogoče dvakrat na leto. Ker to je ta koncept sadovnjaka. Ja. A ne, to je, ti dejansko, te grme, ki so dejansko v naravi kot nek robni sistem na robu gozda, ja. Jih mi tretiramo kot sadovnjak, kot sadna drevesa. Ampak v naravi koncepta sadovnjaka ne obstaja. Ne? In vse probleme, ko jih imamo, nastanejo zaradi tega načina razmišljanja. Mi se potem pri takem drevesu sprašujemo, kako lahko mi ta eno to posamezno drevo oziroma grm negujemo. In pol gledamo na cel nasad na tak način, namesto da bi mi gledali na način ekosistema. Se pravi, kako mi vzdržujemo pa upravljamo z ekosistemom kot celoto, s pomočjo teh posameznikov pola, ne. Ker pol se to dogaja, ne. Pač v naravi prihaja skozi do tega, da neprimerni osebki pač propadajo in se poslovijo in pol imaš dejansko samo stroške s tem. Ja, tudi smo probali malo stroške zreducirati ali pa mogoče dodaten kapital noter dobiti, potem smo tule dali neke grme noter. Tole je, pa smo že rekli, da je sibirska borovnica. Sibirska borovnica, zelo v maju bo začela cveteti, pol malo plodove, tako zelo sladko kisli borovnice, bolj podolgovate, zelo dobre. Ja. In to je vrhunska marmelada. No. In to, ta grm recimo je zelo odporn na karkoli. No. To se popolnoma nič ne tretira. Ker mi se nasadov na tak način lotevamo, se pravi, gledamo na ekosistem, in gledamo potem na te linije vedno kot na množično saditev. Se pravi, nikoli mi ne gremo dreves pa grmo usaditi posamezno, pa potem pričakovati od njih ne vem kaj, pa jih v bistvu negovati na tak način. Ampak mi že v linije noter potem na gosto sadimo, zato da imamo mi v čim hitrejšem času druge pridelke, medtem ko mi čakamo na te grme. Ne? Kakšne maline ali pa... Ja, ful je enih možnosti. Možnosti je res neomejeno. Ne? Ja. Tudi ti grmi, ko so maline robide, nekako ne rabijo nekega posebnega tretmaja, ko pa to, da mislim, da jih moraš potem sam porezati na sen dol. Ostalo pa postiš, ne. Kaj bi naredil drugače, če bi se še enkrat lotil? Če bi se še enkrat lotil, ja, mogoče, da bi sigurno naredil kako neko stajo za živali. Mogoče bi živalmi. Se pravi, da bi živali uporabil kot upravljavce, kot menadžerje. Ja.
Okay. Točno to. Kot da bi gnojili, kot da bi kosili. Kot da bi... Ja. Kaj bi pa glede nasada, recimo, da, da bi še vedno šel v nasad lešnikov, kaj bi pa tu mogoče naredil drugače? Pa ne vem, če bi kaj drugače naredil. Verjetno bi kar pustil tako eno. Mogoče, da bi... Če bi bilo s financim povezan, da bi... Ne vem, težko rečem, no, kaj bi se... Bi recimo, bi ti, bilo, bi ti bila zanimiva varianta, da bi te grme recimo sadil bolj na gosto, pa mogoče kakšne druge stvari, ko bi ti v umestnem času... Vmes bi sigurno še dal tele grme, sibirske brovnice, to bi mogoče sigurno zasadil. Pa prej si rekel maline. Na maline, verjetno, ja, da bi imel nasad malin. Se pravi, linije bi bolj ja, izkoristil. Ja, bi šel v drugo kulturo, ne, da bi imel okay. čist drug koncept, če bi imel v isti koncept, bi pa samo dodajal zadeve zram, nič druga. Okay, okay. Dodajal bi, je pa res, da če hočeš ti to tretirati mehansko, rabiš prostor za, za traktor, za manevre. Ne? No, vse to govorimo, ne? Se pravi, mi... relativno neizkoriščen prostor. Ne? Ja, ampak če bi imel živali noter... Če bi imel živali, je to to, ne? Ja. Rabiš traktorja, pa ničesa. Ne? Prej, si, prej si rekel, da se zdaj v bistvu... Sprašuje se v bistvu, kako ta nasad izkoristiti malo boljše, a ne? Ja, se pravi... nekako izkoristiti, da bi saj imel za kako kilo marmelade ali pa kaj podobnega. Sej lešniki kot taki rastejo, ne? Ja. Septembra, oktobra si jih lahko breš nabrat, ni malo, ne? Ampak traja, traja, ne? Samo, samo en pridelek je na taki površini in se ti ne splača. Ja, če bi intenzivno šel, to se mi iz tega vidika ne splača. Ja. Se pravi... Če imaš samo eno kulturo, ja. Se to skor ne splača. Ja. Z tega vidika, če bi dala več kultur gor, bi, se, bi, bi funkcionalnost zemlje pa vsega skupaj bila bolj smiselna. No? Tak je moje, to bi mogoče spremenil, ja, da bi več kultur dal različni gor. V nekem logičnem zaporedju. Ne? Tako že tule vidimo, ne? Da imamo lešnik, potem imamo... sibirsko borovnico, mogoče tam na drugi strani bi dal pa spet neko grmičevje, ali tako smo že... Ja, možnosti je ful tu, ja. Možnosti je ful, ne, površina je velika, parcela lepa, imamo tudi strani neba, ne, imamo tukaj vzhod, tu je zahod dol, jug, sever, ja. Tako da lega je v bistvu skozi sončna, naklon je, tako da imamo nekako ja. Oceana tla, ne, ja. Voda ne zastaja. Čeprav velik je vodnih žil tukaj noti. Sploh tam nedal bi mogoče na njih parih metrih že najdo izvir, ne? Mislim, ja. Vodo. Zdaj ti imaš tu mal izjiv, ker je ta parcela bolj pravokotna. Se pravi, se nisi mogel privoščiti, da bi ti linije delo... Ja, ne. Ja, ker se zoža. Ja. Tukaj recimo med temi je okrog 32-35 metrov, potem pa se zoža tamle na... cirka 25. Ja, ja. In potem se spet razpreme. Pa si imel kdaj probleme s sušo tu? Tako se ti zdi, da bi bilo... Sušo rešuješ na tak način, ko sem ga se domislil po vzgledu narave. Ja. Ti pustiš, da, da zatravi se. Trava je včasih bila visoka, tudi lahko en meter. Ne? Ja, ja. In mi smo to pokusili. Okay. Kaj je bilo pa res fascinantno, smo pa okrog dreves pustili, tako je. Ja. Smo, to je raslo. Suše so bile tam julij, avgust, ne? Ja. Ampak ko je bila kakšna slana recimo zjutri ali pa ko je kak manjša padavina bila, je to vse akumuliralo to noter. Ja, ja, ja. In jaz sušo tukaj nisem imel problemov. Noro. Ja, to je res ena velika prednost. Razmišljali smo o investiciji za namakalno napravo, ampak zdaj spet, ne? Vse te cevi plačati, kupiti. Je spet dodatni stroški, ja. Ja, zalogovnik za vodo imeti gor. Res sem to razmišljal, da bi imel na prosti pad ja. In, smo, in sem se domislil te rešitve, da pustim tiste vroče mesece, se pravi julij, avgust, da nekako ne kosiš ledine ja. In jo pustiš kot tako in je fascinantno, noro. Res noro. To je, a si kdaj, recimo, a si kdaj potem iz košnje naredil sem. Jarke s tem, s to zastirko, da, da, da bi prečno potem delo jarke? Ne. Ne, jarke ne, sem pa tist košnjo, ko sem imel pokošeno travo okrog dal. Ja, ja. To je bilo, ne, da nekako... Ker to bi tudi bil eden zanimiv, ne, ena zanimiva rešitev, da če mi imamo pravokotno parcelo, pa da moramo linije dol delati, mi lahko še vedno delamo jarke prečno vsake tok časa, okay. ali z biomaso, ali pa mehansko naredimo jarek, okay.
in nam s tem se voda ustavi. Ne? Se pravi, padavine, ko pridejo, takrat veliko vode teče po površini. Ja, ja tu je kar dosti. Ja, in veliko vode potem tam dol ustane, ne? Oziroma gre dol. Razumem. In lahko ti z nekimi prečnimi sistemi pol to vodo uloviš. Zanimivo, na to recimo nisem razmišljal. Ti si, recimo, tebi so prišli to zmulčiti? Ja, ponavad. Meni prije tule en sosed zmulčiti. In se pač pusti tako je. Ampak je zelo drobno tisto, a ne? Tiste čist, ti si zmulči, ti si čist razcefran. V prah, ja. Ja, skoraj prah, ja. Tiste potem, tiste v bistvu gnojilo, no? Ja. In humusa je tukaj kar dost. Bil je humus, imeli smo presežek magnezija. Zdaj sem malo pozabil, sicer analizo smo dal dvakrat narediti na tem času. Tako, to je kar smotrno, da se da narediti, da vidiš, kakve snovi imaš noter. Kada bi pa kdo BCS-ko imel tle, pa ni. Da bi ti visoko travo pokosil tako, kot je, da jo ne bi scefral, ja. Bi ustal, a ne bi spremenil v prah. Ja, razumem, da bi jo sam porezal. Ja, da bi sam porezal in bi potem take jarke naredil prečne, recimo. To bi se dal, ampak spet je tukaj treba imeti ljudi, ne? Ja, ja. Mehanizacija, ne? Ok. Ja, ampak možnost je, možnost je. Ja, take stvari je fajn, sploh sosedi se povezati. Ja, ne, sosedi so tukaj zelo prijazni, korektni, ja. Nijem dovenih problemov. Ampak delati je pa treba, ne? Če hočeš karkoli. Uh-huh. Zdaj, čim manj vložka finančnega, pa tudi fizičnega. Čim manj posegov. Čim manj posegov, ja. Poskusi dobi čim več, no. Uh-huh. Ampak postiš naravi, da, kar da. Je pa res, da smo mogoče 2 leti, ampak to se ne pozna, pozeba ni tak problem tukaj, ne. Uh-huh. Ko pa so bile recimo jabolka, pa hruške, vemo, smo za 2 leti, 3 uh-huh. imeli res katastrofalno zadevo in uh-huh. ti vlagaš, delaš, ne, potem pa pride 2 dni, zmrzali in uničiš cel pridelek, ne, za celo leto, ne. Uh-huh. To je res velika zguba, no. Pa tudi morala ti pada, ne. To je spet pol tist sistem monokulture, ko si ti v bistvu odvisen od ene tako. Kulture. Tako. Če imaš ti več kultur na eni površini, imaš vedno nekaj, vedno ti nekaj ostane. In če to delaš na tak način, da nimaš posegov, ki ti ogromno energije pa denarja v bistvu vzamejo, uh-huh. imaš vedno potem, vsaj na nuli si, če druga ne, si vsaj na nuli. Se zato pa mogoče, tako si rekel, da se distanciraš od te monokulture. Tukaj se še dajo stvari popraviti, ampak tak, če pogledamo nazaj, ne, viš, problem je bil ta mentaliteta monokulture. Se pravi, ti si šel v ta nasad, ok, tle bom naredil nasad lešnikov in lešnike lahko jaz ful prodam, ker so dragi, ja. A ne? To je bilo razmišljanje na začetku, ja. In pol, ko si ti začel ugotavljati, kaj vse moraš pa delati, pa kako je to vložka na letni bazi, pa to, da ti moraš dejansko počakati 5 let, da ti nekaj zares dober rodi, pol pa gre vse v franže in ni nobene računice več. In, tu, in zaradi tega ta način razmišljanja, pa, da gremo v nasade na ta način, pač ne gre skosno. Je treba čist naravne rešitve tle uporabljati, da imamo pol kaj od tega. Se strenjam. Z bistveno manj dela, pa z bistveno manj finančnega vložka. Pa potem konc konca tudi več pridelka, ne mislim, več pridelka, mm-hmm. več. Ja. Več pridelka, ne. Več različnega pridelka. Moja problem monokulture je, da ti en izdelek da na točno določen mesec, če se lahko tek izrazim, ne. Mm-hmm. Tukaj pa imamo recimo tule sibirsko brnico, je maja, potem mm-hmm. so lešniki. Konec pač jeseni, uh-huh. čebele celo leto. Zdaj imaš regrat. Zdaj imam regrat, recimo. Ko ga ne bi bilo, če bi imel umetnik. Ne, res ne. Je, res je, ne bi ga imel. Potem imamo tudi kakve maline lahko. Uh-huh. Tako da tu imaš še ful možnosti, da dopolneš to, ampak na način, da to narediš za čim manj finančnega vložka, pa potem za čim manj fizičnega vložka, pa finančnega vložka za vzdrževanje tega. Ja. In se da. Da se, res. Treba je pa zaupati naravi. Naj raste, ne? Naj raste. Naj raste.